Predstavljamo Nebulo Stars. Sezite po zvezdah s pozitivnimi mislimi. Nebulo Stars otrokom ponuja edinstveno in dragoceno izkušnjo. Ustvarjalne dejavnosti in sporočila, ki jih prinašajo naše zvezde, bodo otroke popeljali v pomirjujoče okolje meditacije in sprostitve, ki spodbuja njihovo ustvarjalnost in samozavest. Zaradi svojega edinstvenega nabora vrednot je Nebulo Stars ena redkih blagovnih znamk, ki jo odobravajo tudi starši. Poslanstvo znamke Nebulo Stars je ponuditi visokokakovostne izdelke, ki vsem znane dejavnosti združujejo z inovativnimi pristopi. Ponudba zajema vse ključne kategorije – umetnost in ročna dela, knjige za ustvarjanje, darila, plišaste igrače, punčke, sestavljanke, moda, pisalne potrebščine in založništvo. Sezite po zvezdah s pozitivnimi mislimi.